Živa, jaz sem Martin, lokalni vodnik po Ljubljani. Mislim, da vsi prepoznate tale pogled direktno za mano z spektakularnim tromostovjem in cerkvijo Marijinega znamenja in seveda jasno z spomenikom našemu največjemu pesniku Francetu Prešernu. No, tukaj je nekdaj stal en sam most. Minovali so ga Špitalski most. No, ta Špitalski most je bil znan tudi po tem, da je imel križ na sredini. Pa veste, zakaj so ga umaknili in veste, kam so ga prestavili? No, pridite in si poglejte, kje je danes ta križ. Dobrodošli in sprehodite se po našem glavnem mestu. Lep pozdrav!